Siniša, eno trdo, težko srečanje danes. Povedali ste že z 1-0, na to pa visok poraz proti Olimpiji, nekako tradicionalno se vam to dogaja. Ja, tradicionalno, mislim, prvi polčas smo odigrali enkratno. Definitivno se je pri nam tekma prelomila, ko je Stojnič zaradi poškodbe izstopil, smo mogli upraviti menjavo, tako da ob tej priložnosti, da bi skrajšal vse te nevešnosti, odstopam kot trener Triglava, zahvalil bi se fantom svojim, ki smo delali 3 leta, jaz mislim dobro, prevzamem vso odgovornost in težko je, delal sem za dobrobit kluba in normalno za vse nas in težko je, težko mi je pri srcu, ampak upam, da bomo najdeli drugi službo. Kaj je pravzaprav razlog? Dobro, ta poraz je bil pika na i, vendarle so razlog za vaš odstop le rezultati ali še kaj drugega? Ne, jaz bi se zahvalil že, ko sem dobil pred 3 letom priložnost, da vodim člansko ekipo in zahvaljujem se takrat vsem, ki so mi dali to možnost. Zahvaljujem se sedaj predsedniku vsem, ki so omogočili, da delamo dobro, pač ne gre več naprej, rezultatov ni in normalno, da moram prevzeti del odgovornosti, da imajo fantje 7 dni časa, da se pripravijo za 2 domači pomembni tekmi. Klubu pa želim, da najde dobrega trenerja. Še eno vprašanje imam za vas, če se vrnemo še malce na tekmo. Imeli ste igralca več, a tega nikakor niste znali unovčiti? Ne, nismo znali unovčiti. Jaz pravim, da, kakor sem se s kolegom Razdrhom pogovarjala, to je problem. Vsak misli, da je to lažje, če imaš igralca več. Olimpija ni imela kaj izgubiti, mi smo se ustrašili zmage, ker fantje so še vedno v krču in škoda je, imeli smo rezultat, ne glede na to, mislim pa, da je prelomni trenutek bil poškodba Stojniča. Nočem, da bi iskal izgovore, ampak po fantu ima določene tudi probleme in rezultat je kljub temu previsok 4-1. Nič, želim fantam vse najbolj in teli naši navijaški skupini, da bojo fante spodbujali naprej. Gospod Razdrh, nič proti ena ste že izgubljali tukaj v Triglavu, na to pa nekako pohodili plin in v drugem polčasu dosegli precej zadetkov in visoko zmagali. Ali je ta rezultat dejansko tudi izraz stanja na igrišču? Ja, če gledamo od izključitve naprej, je. Dejansko z 10 igralci mislim, da smo bili veliko boljši v polju, si preigrali veliko več priložnosti, praktično Triglav od izključitve naprej ni bil nevaren, drugi polčas sploh ne. Tako da mislim, da kakor se bo čudno slišalo, mogoče nam je koristila ta izključitev, ker smo slabo šli v tekmo za spano in na koncu mislim, da je zmaga popolnoma zaslužena. Je pa to ena lepa popotnica tudi za nadaljevanje, verjetno? Krasna, da se v bistvu takole vrneš izgubljenega položaja. Mislim, da so igralci pokazali pravi karakter. Tisto, kar se je pričakovalo od njih, predvsem od posameznikov, se je točno pokazali na igrišču in mislim, da smo zelo uspešni v spomladanskem delu prvenstva in bomo probali tako tudi nadaljevati. 4 zadetki, 2 strelca. Ja, za Nikeziča vemo, da je v zelo dobri formi, tudi odigral je krasno tekmo. Lovrečič po dolgem času, tako da enostavno mi, glede na to, da imamo veliko težav z napadalci, smo nekako učinkoviti, mislim, da smo dali 55 zadetkov v letošnji sezoni, tako da to funkcionira. Prijeli smo zadetek spet praktično iz prekinitve, ampak dobro, na koncu nimamo se kaj pritoževati.